Gospod minister, spoštovani kolegi, spoštovani pripadniki veteranskih organizacij, spoštovani gostje, predvsem pa spoštovana gospa Peperko, gospa Petra in spoštovana družina gospoda Peperka. Mislim, da si zaslužite aplavz, ki ga danes še niste dobili. Hvala za vašo držbo danes pri nas. Danes je za mene lep dan. Lep dan, ki smo ga mnogi izmed nas čakali dolgo časa. In s tem želimo dokazati, da slovenski vojski skrbimo za našo tradicijo, skrbimo za naše vrednote in ohranjamo spomine na ključne dogodke, ki so se zgodili v naši preteklosti. Pripadnice in pripadniki slovenske vojske smo vedno bili, smo in bomo tudi v prihodnje v službi domovine. Domoljubje je tista prva stvar, ki jo mi živimo in je največja vrednota slovenske vojske in njihovih pripadnikov. Je zavest domovini in nesebično izvrševanje ukazov in dolžnosti za doseganje skupnih ciljev. Gospa Peperko, ravno to je delal vaš mož, ki je nažalost preminul. In rad bi se vam tukaj danes zahvalil za vse tisto, kar ste vi in gospa Petra prestali, ko njega ni bilo in ko ste morali skozi vse obdobje iti sami. Gospod Peperko je izgubil življenje, ko je varoval svoje soborce, ko se je z njimi boril in ko je dosegal tiste cilje, za katere smo si mi želeli. Padal je častno, žlahtno in tako, kot si mogoče vsak vojak želi pasti. S tem, ko smo poimenovali vojašnico po vašem soprogu, zagotavljam, da njegova smrt ni bila za manj. Hvala vam za vse, hvala vam za vaše potrpljenje, hvala vam za tisto, da je vaš mož prispeval največ, kar lahko da svoje življenje. Ob te priložnosti tudi izkazujemo čast za vse tiste, vse tiste pripadnike slovenske vojske in vse tiste, ki so preminuli v vojni za osamosvojitve. Hvala še enkrat vsem in veliko čustvenih dogodkov danes. Hvala lepa, gospod Peperko in vaša družina. Hvala, brigadir Božič. Prosim, gospod Peperko in načelnika generalštaba slovenske vojske, brigadirja Dobrana Božiča, za svečano odkritje plošče z napisom Vojašnica Edvarda Peperka.